Dobar dan, Drago. Zdravo. Kaj te prineslo na Oračo? Dirke, starodobnike. Kako starodobniki? Motori, ti si rusist, kaži starodobniki. Stari, ga moriš, veš, kako neha z motokrosom, gaš benzoniste. Ja, pa danes so bili tukaj motokros motori. Ja, bili so tudi, no, samo jaz ni. No in? Ja, ne, vredi. Ja. Si prišel kot mehanik, si... Ne, kot, samo kot gledalec. Kot gledalec? Ne, kot gledalec, samo trenutno bil sem operiran, ne morem niti nekako kaj delati, niti voziti. Mogoče tudi ne več vozov, to je to. Samo kot gledalec. Trenutno, ja. Za koga si pa navijal? Za vse. Za Maribor? Za vse. Ne za Maribor, tu moraš za vse navijati, ker tu je... Greš se na nož, vse veš kak je. Ne. Kako se ti zdela dirka? Dirka vredi, malo je bilo toplo, malo je bilo... Za ene je bilo vredi, za druge ne, ker tudi malo, one velike kategorije, tu malo proga problem. Ne. Ostalo pa je vredi, gled, vsaka proga je za sebe dobra. Jaz mislim, da je tukaj idealno supermoto. Je, za vse je dobro, tudi za mopede, za vse. In za bicikliste bi lahko napravili, znaš, še ne 3-4 kroge okoli. Je bilo zanimivo za publiko. Kaj pa tvoji člani kluba, moj ki se člani, zaletelo mis... drevo? Ja, to ni moj član, to je bil član za Zabješki, ne vem že kak, prvi. Zgodi se nesreča, to nič ne možeš pomagati. Ni nič hudo, ne? Želje so eno, realnost je drugo, ampak takrat, ko bi rad največ, se veš. In kaj misliš o te dirke te? O te dirke? Ja. Kaj ne rečem, vredi je spadlo, koliko je bilo karambolo, mislim je 3-4, ampak da se nič ni zgodilo. Ne. Bil je grdo videti, oni pad tam za prikolico, ampak hvala Bogi. Malo ligamenti so šli, enem noga, enem rama. Ostalo in da končam, ti boš tukaj drugo leto nastopil že ali ne boš? Ne vem, gled, Jura, ne vem, gled, kako bom jaz mojemu križek, malo sem me skupaj šraufali, vse veš, ne, pa dalje neke šipke noc, tada, kako, če bo spelo, bom pelal, veža, bom rade volen, da se udarimo s ta mladimi, opet. Jaz bi rekel, smo zadovoljen, ker, ampak Slovenci smo mogli prijeti 250 km delati, že imamo dirko. V Sloveniji nismo sposobni tega organizirati. Ja, ne vem, smo. Kje? Nečejo. Smo sposobni. Noče, zakaj noče? Ne, zveza, malo tudi neki predpisi, zakoni, kaj veš, kaj ne, neki jagri, vodovodari, to je to, ne. Ptiči. Ptiči tudi, pa ribe, pa vse, da poprekimo toga. Vsem zahvaljujemo, lepo dirko ste organizirali, hvala, pridemo drugo leto spet. Hvala vam. Hvala.